Uvrstitev pomeni veliko za naše območje, za celo Istro, saj mi kandidiramo regijsko, pomeni priložnost, da naš koncept še bolje utrjujemo, ga izoblikujemo in ga pripravimo za drugi krog. Veliko dela je bilo s pripravami, sodelovali smo z občankami in občani in skupaj pripravili kulturni program, ki smo ga predstavili komisarjem in očitno smo jih z našimi poudarki prepričali. Delali smo pretežno na podnebnih spremembah in na socialni koheziji, kar je tudi gospa predsednica omenila kot ključne izzive za Evropsko unijo.